Radio SI Main Stage. Tako, Radio SI Main Stage, teden dni kasneje kot sicer načrtovano, a vendarle King Fu in Rok Golob, lep pozdrav, dobro jutro. Živjo, lep pozdrav sem. Helena, boš kar na začetku že malce povzela za naše poslušalce, če morda kdo ne prepozna po imenu, zagotovo pa po zvoku, kaj ti jih tudi redno vrtimo na našem radiju. Ja, včasih se zgodi, da pri nekaterih skupinah človek točno ne ve, kje začeti. No, kako so obeležili svojih 10 let, bi lahko bilo recimo eno izmed prvih vprašanj za gonilno silo skupine, ki jo gostimo v studiu, pa naj nam oprosti, da mu tako rečemo, Rok Golob se verjetno večkrat kot drugi člani skupine znajde v malce bolj vidni vlogi. No, če se tudi znajde, pa bomo slišali. Verjetno se bomo strinjali, da je komponenta močne skupnosti izjemno prisotna v glasbenem plemenu pod imenom King Fu. No, žanrsko lahko ponudijo toliko kot najboljša sadna kupa sredi poletja. Veliko barvito, čustveno, tudi s pogledom v zgodovino. Vmes pa fusion, blues, funk, pop, rock in še kaj. No, bojda pa svojo glasbeno ustvarjanje označijo najbolje z besedo fusion. Galaksije so nam vmes že zbežale, prišle so tudi nove, seveda pa iskrena dobrodošlica na našem Radio SI Main Stage. Si slišal sila, ne? Vsekakor The Force, ne? Všeč mi je bilo sadna kupa, ali kako? Barvita sadna kupa sredi poletja. Kjer del sadja sem jaz? Am I a banana or a strawberry? Ja, ja, ne? Ja, ampak poglej, glasbeno, ne? King Fu je... To je tisti tvoj projekt, kjer se spustiš sketne in rečeš, ok, zdaj pa ne, ker drugače počneš tudi druge, bolj resne reči, recimo glasbeno. Na. Je King Fu tista prostočasna reč za dušo ali kako? Ja, mislim, muzika vedno mora biti za dušo, če ne brez veze, da je. Nikoli ne sme biti nek izključno nek mentalen moment ali karkoli. Mislim, da je point tega, da daš sebe vedno in jaz sem glede glasba je zame sveta stvar, res. In nisem polovičarski in vedno sem tako pitcajzlas, da moram najbolj škar lahko vsedeti, ne samo v King Fu, ampak King Fu je pa enostavno postal nekaj res, nekaj zelo pomembnega, ker enostavno je močen, prodoren, zanimiv in mislim, da enostavno, da je to energija, ki bo še orang delala. Helena je omenila recimo 10 let. Ja. Datum je imaš kaj res tako v glavi ali tako približno nekje? Jaz sem res slab z datumi, včasih niti za dan, ne vem, kater je, ker tudi, ko si ustvarjalen proces, v bistvu zgubiš občutek za čas. Razen za deadline. Takrat moraš vedeti, kdaj je, do zdaj moramo končati. Jaz sem slab z letnicami, ampak ja, je že kar, ta pot je že kar dolga in zanimiva in ful slikovita. Mislim, King Fu smo toliko koncertov, super koncertov, nenavadnih, bizarnih, bili smo na Kitajskem, bili smo na Portugalskem, Hrvaška, Srbija, ne vem, povsod smo, mislim, res veliko smo igrali na okolj, imeli smo tudi, kot band smo nastopali tudi s fajn gosti, ne vem, s Džibonjem, s Cetinskim, z našimi, več njih, no, ne vem, z Magnifikom in tako naprej. Tako da, veliko je bilo vsega, veliko in je kar, zdaj, ko tako gledam, je kar debela knjiga že ratala. Zdaj, veliki odri, ne? Manjši klubi, slovenska prizorišča, tuja recimo, ne? Je neka usporednica ali pa neka razlika. Ne? Ta naboj, ne? Ja. Ne bom rekel odgovornost do poslušalca, ampak na taj nek adrenalin je morda drugačen. Ne, ne. Jaz vedno trdim, in tle, recimo z Aleksandro so se vedno strinjali, ko smo imeli že vaje. Sem rekel, jaz se vedno počutim, kada na stadion igram, ali sem v placu, ali sem na stadionu, ali sem pa v klubu. Meni se zdi, da je vedno imam epski občutek in to je dobro, ker ga imam jaz, ker to pol nekako vse gre ven. Ne? In niti ne, recimo, kjerkoli igram, niti ne gledam kaj dosti okoli, ampak sem toliko noter in se sam potopim v muziko
In to je kar pomemben del tega. No? In je fajn, zato ker muzika, kaj sploh muzika, če tako pogledamo, ne? Neki zvoki, vse je precej nenavadno, če tako pogledamo v življenju, kaj muzika je, ne? In kako vpliva na ljudi. Ne? In največ vpliva ta energija, ki jo daš noter in če ti daš tako noter, nekako kot čutiš, da je iskreno in bo to nekje prišlo ven. Ne? Ima pa Rok tudi dober pogled, ne? Helena, glede na to, da sedi od zadaj, ne? Na vse ostale člane. Ne? Recimo ja. Kot band lider, recimo. Ne? Res je. Sprašujem se, kakšna je to strateška pozicija in strateška poza, ne? Ker si v prednosti, ne? Nimajo oči od zadaj, razen ženska, to pa previdno. Tretje oko je, z tem se ni zašaliti. Ja, ja. To je res, ampak verjamete, ali ne? Jaz dejansko, ko igram, jaz nič skoraj ne gledam okoli, enostavno. Ne vem, imeli smo par zanimivih momentov, enkrat sem se opazil, da so dve punce iz občinstva se tik pred mano plesale, pa jih sploh videl nisem, ker sem bil zatopljen v bobnenje. What an idiot. In što bi žena bila zadovoljna, ne? Takšni razlagi, sem čisto odpadil. Ja, ne, vse to je res, v bistvu je malo nenavadno, ne? Ker ljudje večinoma imajo, mislim, dosti imajo bendov za to, ne vem, da impresionira pač nasprotni spol in tako naprej. Men pa res muska nekak sama po sebi mi je dosti narabam impresionirati nobenega. No, pak, ne, treba je na tem mestu tudi podariti. Tebi je bila glasba pravzaprav res položena v zibko, ne? Mislim, ja. to se sliši tako enostavno. Ja, ne? Seveda, to je izziv. Pol se malo spusti ta hard work vmes, ne, če se tako reče, ampak včasih ne, če si iz glasbene družine, se moraš še veliko bolj dokazati, ker ja, sej veš, to njemu je bilo pa veliko lažje. No, ne, ponavadi je teže. Soda. Vedno rečem, ja. probaj. Recimo, doskrat, ko sem delal simfonične ekstaze, te organizacijske zadeve, ki je pač bilo 150 ljudi na odru in tako naprej, pa ne vem, mi je nekdo rekel, jo, jaz bi tudi delal tako simfonično, kaj sem rekel, izvoli. ja, zakopli se v delo, ja. Ne, ja. Pač moraš to zahteva, ne, je kar, ne moraš kar tako, ne, to ne, zahteva seveda, polnega človeka. Mišljeno je bilo seveda kot kompliment in pa seveda, ne, ja, normalno ja. Imaš, ne, če imaš priimek na hrbtu, ne, tudi če si kak športnik, zdravnik, pravnik, karkoli je, zmeraj je tista, neka, ne? Lahko ti pomaga, lahko ti pa je težje. Ne? Dobro, še zadnje vprašanje, preden gremo k glasbi. Angliški, slovenski komadi, nekako se vse že našlo v King Fu vesolju, to ja. Najbrž po navdihu ali načrtno? Ne, ni načrtno, nekako, ne vem, jaz sem glasbeno, v naši familiji smo res poslušali vse sorte, moj foter je igral violino v orkestru, igral je bas v bendu Deljali, oziroma Deljal so bi, to bila krema. Ampak so bili kar, ne, znani. In pa igral z big bandom, vse sorte in tako, mi smo poslušali od klasike, funka, roka, vse. In moj kus je nekak bil zelo širok in ne vem, komod, brazilsko, kubansko, črnsko, karkoli, nekak, sam kjer sem začutil energijo, sem se kar počutil že domače noter, ne. Tako da, kaj je bilo pa osnovno vprašanje, pravzaprav? Ja, angliško ali slovensko, ja, ne, pač. Ja, recimo jaz sem izdal CD Lakseno, ki je v jeziku, ki ne obstaja, se pravi, ki je zmišljen. To je samo nek, ne vem, način izražanja. Se pravi, katerkoli jezik je, more biti tak, ki ga ti čutiš, v katerem se pač dobro počutiš. In jaz sem zelo velik rasel z angleško, ameriško muziko, živel sem tudi dolg časa v Ameriki in mi je to nekako v kri prišlo. In to ni pravilo, jaz pravim, vsak ne dela, ne vem, v tunguziščini, karkoli si zaželiš, ne. Ampak v angleščini zelo sem začel čutiti besedila in tudi, ne vem, zadnja leta praktično sam še v angleščini večinoma delam. No, zdaj, ko imamo državno proslavo pred sabo, sem pa tudi kar nekaj tekstov v slovenščini naredil. Ampak ne, na koncu se vse poklopi skupaj zvoki. The 1975, glasbeni zbor. Ja, en
najbolj impresivnih bendov meni in Aleksandri v zadnjem času. Neki imajo, kar drugi nimajo, ne vem, kaj to je. Matthew Healy je tudi seveda en poseben karakter, rad počveka več, kot bi smel in pol ima težave, ampak je iskren v tem. Imajo neki kot band, nek super vibe in muziko, ki je, ne vem, ima in globino in veselje in vse nekako. Meni je to en boljših bendov zadnjih časov, pop bendov, no, mislim, ali pa ne vem, kam bi jih kategorizirali, ampak ja, definitivno, tako mat pa sploh zakon. No, poznamo jih sicer tudi mi, zdaj pa poslušamo še Love It If We Made It. Tako radi si Main Stage, Rok Golob, z nami v studiu zasedba King Fu. Pridni ste, delate, deadline si rekel, so pomembni, dnevi vmes, kdaj kakšni pobegnajo. Kaj pa tisti dan zavaje, ne? To pa je tisti nek dogovoren ali kako se dobivate tedensko dnevno? Ja, v glavnem imamo kar dogovorjeno, zdaj smo dosti improvizirali. Deadline so zdaj tudi veliki, ker imamo naslednji teden en zelo velik projekt. Mislim, nekak King Fu je tudi del tega in sicer je državna proslava, kjer je orkester še zraven in zbor in mandolinski orkester in polhno solistov, tako da imamo še dodatno in oba dva člana benda sta tudi znotraj benda v tega orkestra, tako da zdaj je sploh velik vsega, ja. Je, december je seveda za glasbenike pač ponavadi že tisti mesec, ne? Ampak vseeno, ne? Živi se zato, da se igra v živo najbrž, ne? Pa to je vedno najlepš. Mislim, igrati v živo je pač, ne vem, jaz kot glasbenik, pa ko sem začel z violino, pa klavir, pa kitaro, vse to, trenutno najraš igram bobne in dirigiram. To sta dve moje največje strasti, kar se muzike. In komponiranje je pa itak moj tako, način življenja, ker to je nekak, s tem sem bil pa rojen. Kot je Rok povezal, ne, Helena, taktirka je zdaj in bobnarske palice. Ne? Vse ima neke palčke. Ja. Kdaj pobegne? Recimo s palčkami meni bi bile blizu tista pri triangel, pa potem tisti dve iz osnovne šole, kakšen ksilofon, tu se pa ustavi. Orfove reči. Palčki, ja. In sneguljčica. Ja. Tako nekako. Če se samo dotaknem zdaj, no, preden greš potem na Main Stage, uigravanje, ne? Zdaj, glede na tvojo kilometrino in vse skupaj, bo verjetno uigravanje malce hitreje, ali ker je pač seveda notranji prostor, soba malce bolj tiha, malo drugače? Pa vedno mora biti uigravanje. Vsak prostor ima svoj zvok, svojo energijo, svojo, ne vem, ti imaš svoj dan ali pa ne dan, vse je gibljivo, življenje je ledena plošča in vsakič, ko se nekaj malo spremeni, se vse spremeni, ne? Tako da ni, mislim, seveda z izkušnjami lahko stvari hitrej narediš, ampak ne moš jih preskočiti, še vedno jih je treba narediti. Za zvok, samo to vprašanje, ja? Še imam, svojega tonca zraven, sami poskrbite za zvok? Ne, nimamo tonca, imamo pa kilca. Imamo tonsko pa kilsko vajo. Oprosti, zelo otročil odgovor, ampak nekako, tako tudi, ko besede, ko gledaš, ne, recimo se je še golob pri telefonu in potem se predstavljam goloba pri telefonu in ne morem biti, ne vem, preveč resen. Enkrat je ena gospa se je pečenka pisala iz glih kolega iz Maribora, Sašo Oljuk, so bila na telefonu in je on bil na telefonu rekel, a lahko gospod pečenko dobim, sem jaz rekel, s krompirjem in nisva mogla spoh klica več opraviti, ne? Tako da moram reči, da smo skrajno tudi resni in skrajno neresni, dva ekstremna pola ljudi v našem bendu. Ampak ne, vse pri kreativnem naboju je ponavadi vidna kombinacija, ne? Iskanje ravnovesja, le tega je pa potem rezultat, ne? Ja, skupni faktor je norost. Ja. Dobro, in intuicija, ne? Tako. Dobro, Rok, da te zdaj ne ustavljamo, greš malce na uigravanje in se čez kakšne pol ure ponovno glasiš. Sidarta in Ledena? Ja. Prijateljstvo in podpora, so podpora glasbena. Ja, seveda, Sidarta so res vrhunski, naš slovenski band, s Tomijem smo večkrat sodelovali in imajo definitivno, they got it. Dobro, prisluhnim bo Sidarti in pa ne pozabite danes na Main Stage-u King Fu. Radio SI.
Main stage. Tako, Radio Psy Main Stage, zasedba King Fu, Rok Golob ponovno z nami, malce bolj ogret in to dobesedno. Ja, tonska v poteku. Bo se, Kilska. Ni se še nastavljalo, se bo, kot si dejal, zvok moraš timati, da je seveda ansambel zadovoljen. Dobro, to je uživo, tako da je treba upoštevati, da pač ne moreš biti čist perfekcionist, ampak važno je pa, da feeling najbolj stisnemo vsi skupaj. Skupnimi močmi nam bo uspelo. Zdaj, ko si dejal uživo, video spoti, ne, so v tej digitalni dobi tudi seveda nek del vizualna komponenta. Koliko za to skrbite sami, koliko kaj outsourcate? Ja, mi smo večinoma kar vse sami delali. Na srečo imamo v bendu in nekako za snemanje zadeve, dobro, po poplavah je to malo slabš, zdaj studio je rahlo odplaknilo, tako da drugač pa naš Matej je zelo velik spotov naredil, mogoče kakšnega tudi jaz, ki so bili bolj taki the simple ones. Tako da ja, mislim, mi kar smo pridni, smo kar velik sami stvari pokrivali v bendu, ja. Je seveda potrebno, ne? Če hočeš biti prisoten, ob glasbi so pač še dejavnosti, kot so videospot, pa seveda socialna omrežja in tudi na koncu grafična podoba, ne? Celostna podoba. Ja, grafično podobo imamo pa že dolg časa. Naš logo je moj kolega Aleš Strajna naredil in nam je bil takoj všeč. Ne vem, vedno kamarkoli ga postaviš, nekako dobro izpade. Tudi našo plahtico, ki jo nosimo sabo, ali pa v digitalni obliki, če je večji odr, dobro zgledano, tako da, ja, lej, pač vse veš, treba je, veliko stvari je, pride, potegne bend zraven. Zdaj, klasični albumi se morda malce manj snemajo, bolj gre vse single oriented, ne? Ja, ja. Kako potem rečeš, zdaj bo čas za single, ali bo plošča sploh še izdana, kako boste v prihodnje kaj razmišljali glasbeno? Iskreno imamo mi že za dve plate materiala, ampak nekaj še čakamo, tako da nismo hoteli sam izdati, sam zato, da bi, ampak imamo nek mal večji plan in čaka na tisto sinhronizacijo časovno. Materiala imamo pa ogromen, ja. No, ampak to je pomembno, ne, da materiala ne zmanjka, ja. Se lažje deadline doseže, ko sva rekla, ne. Helena, preden roka spustimo na nadaljno ogrevanje in finalizacijo, imamo nekaj vprašanj, kot ponavadi za, ne, oziroma kot ponavadi za gosta. Ja, tako, načeloma za tistega, ki je tukaj v prvem planu, ne, se smo rekli gonilna sila in to, ampak gonilna sila tudi s poznavanjem svojih članov benda. Tako da prva asociacija je načeloma najboljša. Kaj pa ne načeloma? Bomo videli. Tisto pa gre mimo čela, samo to, nič drugega. Tvoj jutranji ritual? Jutranji? Ni ga, ker jaz zjutraj spim, ker po noč delam do poznih jutranjih ur, tako da jutranjega pol je bolj opoldanski ritual. Jaz ponavad grem spat okoli petih zjutraj. Uh-huh. To je moj ritual jutranji. Stres v tvojem življenju, na kakšen način se ga losaš, ga eliminiraš? Ja. Kaj pa vem, pogovarjam se z višjimi silami, odpiram čakre. Tako kot vsi, ne? Mogoče je zato sedaj že na mesto odgovor romantik ali realist. Pa, nič od tega mi ni všeč. Romantik se, nobena beseda v teh dveh mi niti ni všeč, tako da nič. Če bi izbiral v svetovnem merilu prizorišče, ki te je najbolj impresioniralo, na katerem si igral, bi bilo katero? Dva sta. En je bil na stadionu v Lyonu, kjer sem igral s Stingom klaviature pred 40 tisoč ljudmi in je, bili smo na kratki turneji s Stingom dva tedna. To je bilo, ko se je to začel, jaz sem rekel, a jaz sanjam, a je to res, to je bilo res nekaj neverjetnega. Pa pred kratkim sem imel s King Fuji koncert s Hollywood Vampires v Avstriji pred ene 15 tisoč ljudmi in smo delili odr z Johnny Deppom, z Alice Cooperjem in kitaristom od, kaj so že, Aerosmith. Joe Perry. Pa še, mislim,
zasedba je bila še malo širša, ampak zdaj da ne bom. V glavnem ja, ampak dejansko je bilo tok tega, imeli smo tudi gospel, pa na Kitajskem smo imeli, ne vem, ogromen stvari je bilo, tako da težko, to so vsi otroci, no. Smo ravno v takem času, ima King Fu svoj novoletni zaključek in kako ta izgleda? Pa ponavad je kar tak klasičen, ker recimo, ne vem, ljudje dostkrat čakajo ali konc tedna ali pa december, da si dajo duška, ne. Ne vem, meni se zdi, mi skoraj živimo v tem feelingu, da je skozi ta dušek prisoten in nimamo te neke posebne potrebe, da je december neki ful drugačen. Meni je vsak dan december. Pri tebi človek občutek dobi, da si glasbo zjutraj na kruh namaže, ne, pa vendar obstaja še kakšna druga strast, ki jo rok ima. Ja, je. Ne, ful rad drugače fotografiram. Tudi športen, čeprav sem se zdaj kar zredil zadnje čase, ker sem mogel veliko sedeti, pa pol sem imel stres, pa človek začne jesti, pa pita, ne. Ampak drugač, vsak teden gram košarko in odbojko, tako da pozdravljam svoje kolege iz teh športnih dejavnosti. Aloha. Če bi sebe srečal kot 15-letnika na ulici, kaj bi si svetoval in položil na dušo? Go with the flow. To je to, Rok, hvala lepa. Hvala vam. Vse v bistvu je tudi šlo tako, ne? Go with ja, the flow nekako. Pa lej. Življenje je iz vsega sestavljeno, noben nima perfect življenje, vsi imamo te gobe in epic moments, ne, tako da to je proces. Da te preveč ne zaustavljamo za konec, me samo še zanima, kaj bomo danes slišali? Danes bomo slišali nekaj starih zadev, nekaj srednje starih in nekaj čisto novih, še nikoli zaigranih, tako da mislim, da bo pestro. Dobro, čez pa ure, torej uživo King Fu, Rok Golob, hvala za obisk, pričakujemo seveda dober špil in se vidimo. Hvala vam in celi ekipi Radio SI, res ste super ekipa, moram reči vse, z enimi se že odprej poznamo, ene smo na novo, tako da res ostante super kot ste. Čau. Main stage.